Družba ni piramidalna, ampak ekosistem. Za razumevanje informacijske družbe moramo zapustiti stare, nedelujoče prispodobe, ali metafore, s katerimi smo si v predkritalni dobi razlagali družbena razmerja. Internet nas je naučil, da v družbi ne obstaja samo dominacija, ampak tudi soodvisnost. Družba, premrežena s svobodnimi internetnimi komunikacijami, predpostavlja soudeležbo akterjev in ne smemo jo misliti kot piramidalno komandno strukturo. Družba je kot ekosistem, v katerem v dinamičnem ravnovesju sobivajo vsi akterji. Nerazumevanje in nepristajanje na to nepovratno spremembo je škodovalo mnogim podjetjem in industrijam, danes pa poskušam preprečiti, da bi začelo škodovati tudi državi. Vsakega.